Na Hrvaškem so se začeli postopki za obvezno služenje vojaškega roka. Ministrstvo za obrambo je približno 1200 mladim moškim rojenim leta 2007 poslalo vabila na obvezni zdravniški pregled. Pregledi bodo potekali v drugi polovici januarja, prvi naborniki pa bodo vojašnice na dvomesečno temeljno vojaško usposabljanje odšli v začetku marca. Mesečno bodo prejeli 1100 evrov plačila, letno jih nameravajo zuriti okoli 4000. Zakon omogoča tudi uveljavljanje ugovora vesti in civilno služenje. Što vam se čini nekako iz iskustva, što će im biti najteže svladati i prihvatiti iz početka? Pa definitivno će najteže biti, znači taj možda bez mobitela, možda su previše naviknuti na taj mobitel, to možda će biti prvi malo šok i to što možda moraju izaći iz te neke zone komfora na koju su navikli, svako jutro ustajanje, ali mislim da čim se priviknu nakon par dana, mislim da će to biti svakim danom sve lakše i lakše.